Kischler lang. Kaj ti to kupil si spet? Ja, kaj le? Vrtni žar. Žuža ti prodala, ne? Hm? Rekla sem, nam treba kupiti vse, kar žuža proda. Tisto? Nima veze z žužo, jaz sem to kupil v ekskluzivistični trgovini. Zakaj? Imamo že žar na balkon. Ja, tisto je balkonski žar, to pa je vrtni žar. Kaj nam bo vrtni žar? Nemam vrto, ne? O, zaenkrat ne, Silvika. Zaenkrat. Kako to misliš zaenkrat? Bova imela tudi hišo in nov avto. Bova bogata. Kaj to hoče reči? Ti dedoval si? Kaj bom dedoval? Silvika, jaz sem se učlanil v VIP. Verižni investicijski profiti. Ja, bo denarja čez nekaj časa teklo na tekoči račun. Kakšna verigo? Ja. Kaj to, kakšna igra na srečo? To gre za neko 100-odstotnih točk uresničljivo in zanesljivo zadevo. Mi je priporočil sosed Bodi Joža. Bodi Rožo. Ja. Odkot pa misliš, da njemu ves ta denar? Če ima v lasti celo nad stropje. Midva bova tudi bogata. Te bom odpeljal na Havaje, Baje. Bom... Hula, hula. Opa, opa. Ivan. Vsak dan. Ivan, stroh mi ne je. Da to nem kakšno mafijo? Ne izgovarjaj mi te besede v tem stanovanju. Jaz moram zdaj k Beno tu. Tu imaš bančno kartico, pa pojdi v mesto in si kupi kaj lepega. Zase. Ivan, to nam dobro končalo, jo? Samo kar je, je. Hola, hola. Upa, upa, upa. Spal se glasno smeti. Spozna po noči ti spadne pesti. V posteli svoji telo vadi za tri. To nad dopustom za pošto skrbi. Ti rože zaliva prebajske stvari. To ti posodi jače kajpa. Vse še ga vrnju, koga ni bilo doma. Zvoni! Tiho bodi! Ja, kaj je to? Kuščar! Kaj pa mu je?
ima finksno idejo, da je tirinozover. A? Mm-hmm. A si mu sam postavil to diagnozo? Njegov vlasnik mi je to povedal. A? Mm-hmm. Vedno, ko je na sporedi film Jurnski park, se zaletava z glavo v ekran. Ja, pa dela to tudi pri drugih filmih? Ne. No, izredno je nervozen, ko so na sporedi slovenski filmi. Samo to najbrž z kakih drugih razlogov. Saj veš, kaj misli. Igan. No, ja, saj pri tej slovenski nanizanki lepo je biti sosed, se še jaz zaletavam v ekran. Joj, Ivo, no! Kaj je? Kaj si me zdaj prišel sem motit? Ko boš zvedel, kakšen imam predlog, boš še vesel, da sem te prišel zmotit. No, komaj čakam. Beno, dobro si poglej tole. Če 10 ljudem pošleš vsakomor 100 evrov, dobiš že naslednji teden 10 000 evrov. Ja, in potem naslednji teden 100 000 evrov in naslednjega že 1 000 000 evrov. Ja. In zakaj je tam napisano tvoje ime? Ja, zato, ker ta prvega vedno zbrišeš seznama, pa svojega napišeš na 9. mesto. In potem poiščeš 10 ljudi, ki poišče drugih 10 ljudi. In tako že zaslužiš naslednji teden 10 000 evrov in tako vnaprej, no, da ti sploh ne govorim. In pa si ti na 8. mesti, ne? Igan. Tjoj, Ivo! Ja. Pa to je čisto navaden piramidalni sistem. Pa kaj ti nič ne bereš časopisov, pa ne gledaš poročil? Pa veš, kako je to nevarno! Ja, no, in kaj? Pa čak! Ti bom nekaj razložil. Jean-Jacques, ti pa sedi. Hvala lepa. Ta tvoj piramidalni sistem, ne? Že laufa 9 mesecev, je tak? In zdaj je 8. krog, ne? In vsaki krog pridobi približno 10-krat več udeležencev. Imam prav? Imam prav. Se pravi, je v 2 tednih že 100 udeležencev. V 3 tednih jih je 1000, v 4 10 000, 5 tednov jih že ima 100 000, 6 tednov 1 000, 7 tednov jih je že 10 000 000 in v 8 tednih je to 100 000 000 udeležencev. 100 000 000 krat 100 evrov je, pa že, ja, to se ne da izračunati na pamet. Točno tako. In zdaj te jaz vprašam. Kje boš dobil ti 100 000 000 udeležencev, če nas je pa v Sloveniji približno, se pravi CCM, 2 000 000? Ja, kaj naj to pomeni? To pomeni, da rapidno pada število ljudi, ki bi tebi poslalo oziroma dalo 100 evrov. Prosim te, Ivo, nikomur ne govori od tega, ker se ti bodo vsi smejali. Čakaj malo. Kaj pa je? Ja sem pa že poslal. Ivo, ti si... skozi okno... 1000! Evrov! Bomo videli, kdo se bo nazadnje smejal. Hvala, Jean-Jacques. Čakaj, Ivo. Prijatelj, sem ti mogoče že kdaj jaz v življenji kaj slabega svetoval? Ne, nič ne govori. Jaz sem ti hotel priti pomagati, da bi imel lepše
stare, penzionistične dni, pa vidim da ni ravno potrebe. Oj, Ivo, daj no. Pa se ti govoriš ko da bi bil član kake zekte. Da ne bo kdo potem žalosten, ko se bom jaz kopal v bazenu moje velike vile, pa se vozil v avtu najnovejšega modela katrce, ki bo takrat kabriolet. In ko se bo peklo meso na žaru za 600 evrov, ki bo na propan, butan in na električni indukcijski način. Reče se konvekcijski način, dobro. Samo nima da je to veze. Povej mi rajši, kaj je na vse to rekla Silvika. Kaj te briga, konjska figa? Dobro. No ja, je bila vesela zelo, že sem jo že danes poslal v mesto, naj si kupi kaj lepega. Jo, Ivo, pa ti si čisto hipnotenzirani s tem. Kdo ti je to sranje natlačil v glavo? Bode roža. Saj vidiš, kakšno življenje živi. Danes odhaja na Havaje. Čega, kako zdaj? Na Havaje ali na Bahame? Ja, ja, no, na, to toče. Ivo, če si v to noter stisnil še Silviko, pol ti pa jaz moram povedati nekaj. To se nem dobro končalo bo, pa jo na pot. No, jaz ti puščam tukaj ta predlog. Mi se pa odloči, ko boš razmislil. Jo. Nič se ne bom odločil, pa nič ne bom razmislil. Pač pa ti dobro razmisli, ja? Da ne boš namesto teh silnih milijonov dobil nekam nekaj. Saj veš, kam pa kaj. Kolega. Dolfi, puci ga. Kako sem se zdaj razkuril? Nova specialitet za tebe, Ivan. Ti obližeš perste si. Zdravo, Silvika. Ah, servus. Imaš trenutek časa za mene? Ja, igen. Kaj imaš to? Ivan, veliki poselno. Pa reklo mi je, hodi v mesto, pa kupi si kaj, ne? In ti si kupila posodo? Jo, igen. Dolgo časa že ogledovalo jo. Misliš, ogledovala? Jo. Koliko je pa stalo to? Zelo velik. Jo. Ampak original nemški. Rostoferjan. Misliš, Rostfrej? Jo, igen. Ha. Koliko je pa stalo? Velik. Ne morem povedati no glas. Lahko v kup podneš. O, ja pa mi zašepetaj. Lepo je biti sose. Kaj si ti malo nora? Silvika, tebi se je zmešalo. Glej, kaj sem ti prinesla ponuditi. Glej, isto posodo, isto. Samo petkrat ceneje. Evo, poglej to. Jo, ampak to ne original nemški. Ja, pa kaj, je pa original malezijsko, za tvoje paprikaš je lih tako dobro. Žužo, jaz ne delam paprikaš. Jaz delam stejkno paprikaš. V novo posodo. Evo. Pa naš pa to? Tudi knjigo zroven dobilo sem. Moderna kuhinja. Jaz bi ti tri knjige dala zraven. Domača kuhinja, recepti stare mame, kuhajmo iz ostankov. Pa Žiža, pa ne morem kuhati iz ostankov nova hiša z bazen. Kakšna hiša? Kak je bazen? Ivo, zgleda, da bomo silili se. Kom? Pa nem posluša, Žiža. Ivan, dobri poselmo. Ja, vse sem te vse slišala. Super je zaslužil, ti si šla, pa si vse zapravila za te posode. Ne. Ivan bo zdaj zvesel. Ne, ne, ti ne razumeš. Ivan, dobri poselmo. Zasluži velik denar. Milijon mogoče. Mi gradili bomo hišo.
Res? Ko ti nam veselo, Zomina? Ja, zelo sem vesela. Ivan, obljubi mi, da pelje me na Havaje. Za dva tedna in potem mi samo... Dobro, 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 mi ni treba paziti, sem razumela. In kaki biznis je to? Ivan, ne povi mi. Samo zdaj že k Benu, vse povi. A, greva suti. Molezija. He was the murderer. Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novel. Dolce, puste, puste! This isn't the real reader. And the English is Oh! Zlata moja ribica, jazbec moj male! Sem tri, ti bom nekaj pokazal. Silvika je kupila posodo. Čakaj malo, to je vredi, ne? Ja, ampak ne moje. Kupila je enako, samo je za njo plačala petkrat več denarja. To je pa mogla biti jezna, ha? Je pa to. Ne, navdušena je. Dobro, no. Pridi zdaj sem, da slišiš največjo tumarijo dneva. Ti bom jaz povedala največjo tumarijo dneva. Ivo, dobo neki biznis. Ful denarja bo zaslužil in kupuje ta hišo z bazenom. Jo, fajn. Zdaj vredi, da ti razložem, no? In na Havaje gresta. Kje spok so Havaji? Kaj ti jaz vem? Najbrž kje med Havajami pa Bahamami pa to. Daj, no, pridi, da ti končno bovem, pa se je zgodilo. Tako zdaj nervozna, Bena, da mi prosim nekaj zapiti. Evo, te. Kaj je, Žužika? Ne privoščiš najnima sosedoma, hm? Ne provociraj me, Muce, ker dobro veš, da boš na koncu vse ti pokasiral, ne? Ja, to dobro. Dobro, Žuža, poglej to. Ivota je naš dragi sosed Bodi Roža potegnil v ta piramidni sistem. Kaj? Jo, piramidni sistem, saj veš, kaj mislim. Ne vem, daj bodi bolj konkretni. Dobro, no glej, na tem seznami je 10 ljudi, ne? No, tak. In zdaj bi Ivo mogel vsakemu od teh 10 poslati 100 evrov in pol prvega črtati seznama in sebe napisati na 10. mesto. Zakaj ne bi pa to naredil? Počakaj, Žuža. Jean-Jacques, prosim. Poglej, ne? Prosim, za 7. mesto. Hvala lepa. Na tem sezname je torej 10 ljudi. Vsak je dobo, pač zadnji pošle vsakemu 100 evrov. No, in potem sebe piše na 3. mesto. Na kar, če teoretično vsi njemu nakažejo, pa njega pač tako naprej, se pravi, on pride v naslednjem krogu na 9. mesto. Ne? In je že na 100 seznamih. Se pravi, je to, v drugem krogu dobi že 10 000 evrov. Aha, že razumem. In v naslednjem krogu je že na 1000 seznamih in dobi 100 000 evrov. Točno tak. Teoretično. Vendar v praksi je pa malo drugače, ne? Kaj bi se lahko midva tudi vključila? Ja, točno s to ponudbo je prišel Ivo k mene. In? Ja, kaj in? Sem mu naredil. Ja, kaj bi pa drugega? Ti nisi normalen. Kaj tebi čisto vseeno, da bo se ona čez en mesec že na Havajih uživala? Jo, Žuža, Havajev ni. Pa se vseeno, na morju je, pa drago je. Pa novo hišo bo sta imela in to z bazenom, pa nov avto, ha? Dobro, Žuža, prosim te, dovoli mi, da ti pokažem past tega sistema. Nič ti meni ne razlagaj pasti tega sistema. Pošli tem 10 ljudem denar. Ja, čakaj, kje naj ga pa dobim? Hvala Bogu, da imala mene, Beno. Izvoli. Dobro, no, skratka. Pazi, na tem seznamu je 10 imen, ne? Ja. To pomeni, da je bilo najmanj že 10 krogov, ne? Ja. Se pravi, da je 10 na 10 udeležencev, ne? Ja. Veš, koliko je 10 na 10?
To je eno, pa enajst nul. To je 10 milijard. Mogoče pa, je v tem sistemu cel svet. Ja, točno. In osveti nas je okoli 6 milijard. Zdaj robimo samo še 4 milijarde morsovcev. Meno, ne norčuj se. Pošli ta denar, pa najdi 10 ljudi, da bo vam idva denar obrnila. Čuža, pa veš, koliko živali jaz moram zdraviti za 100 evrov? Pa veš, ti kakr rada bi ja šla na Habaje? Pa veš, koža Habajev ni! Se eno! In še nekaj ti povem. Teh 100 evrov, kjer je Milva Pošljeva Ivote, je edino, kar bo on dobo iz tega sistema. A ja? Ja. A ja? Ja. Kak pa je potem Smiljan Bodiroža toliko denarja zaslužil, ha? Veš, kaj ti zdaj jaz povem? Kot prvo, ni čisto nujno, da je ta Smiljan Bodiroža zaslužil toliko denarja glih z tega sistema. Ja? Če ga pa slučajno je, pol se je pa mogel vključiti že čisto na začetke. Bom jaz njega vprašala, naj on meni razloži sa tveganja, pol se bova pa odločila, ja? Ti pa najdi 10 ljudi. Kje pa je Ivo? Ja, po pomelu je šel. Beno, ne sedi tu, naredi kaj! Vse sosede ti bo speljal, ki so se pripravljeni vklopiti sistem! Baba! Že spet se tako razkiro. Kaj je, Dolfi, kome gledaš? Pa jo tu. Ti bi tudi, ne? Čakaj malo. Mali patriotek. Kaj pravite? Nisem jaz pravi mali ljubitelj malih živali, hm? Dolfi. Evo. Čin, čin. Pa to. Živele. Lepo je biti sosed. Vidiš, pa Melca vse lepo piše. A kje pa je Silvika? Ja, je spi. Zakaj sprašuj? To zdaj ni važno, Pamela, poslušaj. Ti lahko v dveh tednih prideš do ogromne vsote denarja. Juči se, jaz to vse vem. Ampak meni se to res ne zdi realno, no? Ja, kaj, se ti ne zdi realno? Sem ti vse lepo eksplicitno razložil. Le, jaz ne znam tako eksplicitno tega razložiti, ampak iz izkušenj vem, da ne obstaja posel, pri katerem bi vsi zaslužili. In ponavadi ta največji reveži takrat, ko potegnejo. Se bojim, da boš to tokrat ti, veš. Ja. No, poglej, Pamelca, ti še enkrat povem razločno malo. Od začetka. Eksplicitno. Ne, prosim, ne več. Glej, Juči, če toliko krat slišim 10, ko se mi začne vrteti v glavi, no. Boš videla, kako se ti bo začelo vrteti v glavi, ko boš na račun dobila milijonček. Ja, no, daj, Pamela, no, še enkrat. Gospodična mesojedec, koncentrat. Zdrav! Beno! Pamela! Čau. Imam eno super ponudbo za tebe. Glej, v parih tednih lahko zaslužiš bojno vsoto denarja. Joj, pa kaj se vam je vsem zmešalo tu, ali kaj? Beno! Zvoniš. Kdo bi zdaj lahko bil? Ja. Dobar dan. Ja, dobar dan. Vi ste pa novi, kar izvolite. Ja, točno, saj ov stari poštar je šel nekam na kmetiju pa to, ne? Mogoče se je še tam malo zadržal. Ja. Krasno, da vas imam vse na enem kupu, da mi ne bo treba tega tovara nositi od enega do drugega. Kar sedite, izvolite, odpočite si. Ja. Kaj pa imate za nas? Gospod Špeh? Ja, to je Špeh. Ja, hvala lepa. O, sem hvala. Gospod Segedin? O, Segedin, ja, to sem jaz. Hvala. In pa gospodična pa Pamela mesojedec? O, ja, lahko meni date, ji bom jaz odnesel. Vete, ja, zdravo še. Za vas je najmanj, ampak mislim, da vas bo to v tem primeru samo še razveselilo. Slušajte, ima izkušnja predočajo paketov, ker zato ponujamo vam milijonski zaslužek v parih tednih. Za zaslužek do pošljete osebam napisanim na tem seznamu po 100 evrov. No, kaj se mi je? Razvizaj.
da si malo okrepčate, izvolite, na zdravlje. Kaj je? Ja. Poštarka je moja. Kaj se? Beno, to je moje stanovanje, zato so tukaj vsi prostorsko prisotni moji. Dobro, mogoče je res tvoje stanovanje. Samo to ti še ne daje pravico, da imaš pravico nad vsemi. Ja, in če že imam pravico do obeh, dobro, potem ti pa jaz pa melo dam, ampak gospodična je pa moja. Ja, ja, figo, nič. Pamela je inteligentna, poštarka pa je pač poštarka. Njo je lažje nategniti, mislim, prepričati. Veste kaj, če bi me rada prepričala, o piramidnem sistemu kar pa zapta. Ne, to ni piramidni sistem. Če ne bi, ne nekaj razlice. Aj, zakaj le? Veste kaj, če bi vidva morala tovoriči tri velike torbe teh pisem, bi se vama zagotovo zmešalo. Ja, to pa zelo. Pa nasvidenje. Adio. Naslednjem nadstropju. Vri, Pamela je moja. Kaj je zdaj Pamela? Beno, poslušaj, ne, če si tiho. Kako bi jaz zdaj imel? Pamelo, Pamela je zato moja. Pamela, čakaj, ne poslušaj pa. Jaz ti dam boljšo ponudbo. To bo pa malo težko, ker sem jaz na višjem položaju kot ti. Okej, bi se pomirila zdaj vidva malo frajera. Ni variante, da me pripričate v to bedarijo, ja? Pamela, prosim te, poslušaj me. Glej, jaz tebi zdaj nekaj povem. Več imata šanse, da me prepričata v poroko, ko pa v to. Adio. Meso ječeva, daj naj. Pa Melca, kam gre zdaj? O, Sonja. Pa to. Kaj si zdaj ti postal tako aktiven? Prej še sodelovat nisi hotel. Ja, dobro, saj tudi zdaj nočem sodelovat. Vse to je zaradi tebe. Moja žuža rajši vrže 1000 evrov skozi okno, kot pa da gleda, da vidva mata slučajno hišo z bazenom, midva pa ne. Ja. Beno, pomiri se. Ja, Zanjat. Ura teče. Kaj? Ja. Nič ne reče. Ja. Ne vem, bova morala kar v akcijo. Bo treba prepričati naše najbližje. Točno. Igan. Hopra, gremo v akcijo. Ne, pa daj, pomagaj mi. Ko ne moreš stati. Ja, super. Beno. O, Zanjot. Moram biti vedno ta zadnje. Mama. Ja, zdravo, Beno tu. Ja, ne, dobro sem. Ne, nič ni narobe. Ja, veš kaj, imam eno super ponudbo za tebe. Ja, glej, jaz ti bom poslal en seznam, ne, in pa... Kako te ne zanima? Pa vse te mora zanimati, če sem jaz tvoj sin. Ja, malo me moraš podpreti, pa to, ne? Kaj, Ivo ti je že tudi poslal seznam. Pa njemu si že obljubila, mama, no. Ja, nisi vedela, da bom jaz tudi v tem not. Kako to nisi vedela? Ja, dobro, no, ja, zelo sem ti hvaležen. Ja, adio. Joj, ne izdaj, mama. Mama, Edži, en vodjok, igen, magyar so. En vodjok, Ivo, Silvika felesége. Nem Beno, Ivo. Ivo! Ha, Zanja, nem. Mostar de o! Halo? Halo? Ha, Zanja, zvoni. Mostar de o! Ti vam dal mojster de o? Kaj je? Kaj ti nadleguješ mojo mamo? Beno sva se zmenila, da bova ponudila priložnost domačim. Ja, samo moja mama je moj domači, ne tvoj. Beno, ti dobro veš, da jaz nimam mame, da nečak ti bolj nima denarja in da mama RGB tako misli, da sem jaz ti. Koga ne bi zdaj poklical? Ja, super, koga bi pa zdaj jaz lahko še poklical? Pokliči očeta. Ziher, ja. Preden jaz mojimi fotri razložim, zakaj se gre, bom več zapravil za telefon, kot ta sistem sploh nose. Pa take. Veš kaj gre se za to, da se kam pride? Te nihče ne sili, da sodeluješ. Prepozno, sili me.
Žuža. A veš, da je že poslala vsem po 100 evrov. Ja, to pomeni, da sem tudi jaz dobil denar. Ja. Veno, torej imam že 200 evrov. Joj, Ivo, veš, da imam jaz doma pekel. Ja, zato, ker si ti en naivn bedak. Bomo videli, kdo bo zadnji, ki bo naivni bedak. Adio. Adio. Pa to. Ej, Muce, kak ti gre? Ja, točno tako, kak sem se bal. Kaj? Ja. Ne vem, ker ne morem dobiti. Trg je prezasičen. In midva sva zadnja bedaka, ki sva se priklopila. Veno, sem poklicala Smiljana, je rekel, da bo prišel, nama vse razložil, vse od tveganih pa to, in pol boš miren, boš videl. On pride sem. On pride sem vsak trenutek. Sicer se mu zelo mudi, ker gre na dopust, mora šibati. Ja, ampak je rekel, da pride. Je obljubil, da pride. Super. Naj kar pride. Še Ivo da pokličem. Pa mu lepo razložimo. Pa bomo pol videli, kdo je naiven bedak, pa kdo se bo zadnji smejal. Pa take. Pomiri se, kaj greš na boks, ali kaj? To bomo šele videli. Dobro, bom pol to. Lepo je biti sose. Torej, prosim, Smiljan, ti lahko mojemu možu razložiš, zakaj pri tem projektu gre? O, projektu? Kakšna lepa beseda za takšno eno navadno stran. Mislim, potegavščino. Ja, Valjka, no problem. Rade bolje še enkrat razložim, zakaj gre. Gospod Špeh je najbrž napačno interpretiral moje besede, ja? Špeh, ja. Ne, sem si interpretiral vse vaše besede konkretno, zelo. Sem si vse zapisal in naučil na pamet, gospod Bodeč. Se pravi, vseeno nisem bil tako daleč s tisto sektom. Smiljeno se mudi, zato ga ne bomo zadrževali. Ja, torej, sej, nimam dosti časa, ampak vseeno... Ne, mi nimamo dosti časa, dobro? Na, torej, mislim, what's the big deal? Mislim, zakaj gre, v čem je problem? V čem je problem? Vam bom jaz takoj razložil, v čem je problem. Problem je v tem, ker po mojih skromnih izračunih za ta vaš piramidalni sistem rabiš 10 milijard ljudi, pa to. Oh, hold your horses, res. Garantiram vam, da je ta sistem absolutno varen. In predvsem, do pičko nosa. Ida, no, vidiš, zdaj sem ti rekla. Tebi je to zadosten argument, da ti en nakranclani frajer reče, da je to varno pa do pičko nosno. Saj ga niti ne poznamo. Ne, Beno, vidimo pa, kak zgleda, ne? Seveda. Armani obleka, Gucci srajca, Fiorangelo čevli. Veš kaj, Žuža, jaz sem prepričan, da je to ena kitajska roba. No, mislim, da ne bomo zadrževali gospoda Bode Rože. Da mu ne boste si nekam zlezli. Imaš kaj proti, Beno? Veš kaj, Ivo, ta gospod Bode Roža je milijonar samo zaradi takih omejencov, kot si ti. Ne vem, kdo je zdaj tukaj ta omejenec. Vem pa, da je bila to ena velika žaljivka, ki je od tebe nisem pričakoval. O, res. Jaz pa od tebe nisem pričakoval, da bo zaupal enemu naparfumiranemu manekenu bolj kot pa nekomu, ker je s tebo bil od otroških plenic skupaj! Boga vas je se hipnotiziral! Ja, kaj bi me hipnotiziral? A veš kaj, Ivo? Jaz imam občutek, da tudi če bi zdaj prišla devica Marija, pa bi ti rekla... Ivo! Ivo! To je vse eno prevarancija! Je ne bi verjel. Veš ko? Devico Marija, pišti primer. No. Torej, dragi moji sosedje, povejte mi, no, prosim, ne razumem, mislim, v čem je problem? V čem je problem? Trenutek. Jean-Jacques! Problem je tudi v tem, ko sem že dvakrat izpostavil ta problem, ampak vi ste tako spretno obrnili debato drugam. Hvala. Problem je v tem, da ta vaš sistem vsebuje oziroma združuje 10 milijard udeležencov,
ker jih naša ljuba mati zemljica nekak ne premore še. In vsak bi naj dal 100 evrov. To pomeni približno 10 bilijonov evrov. Pa ki bomo mi dobili to denar? Torej, poglejte, ni stvar denarja. Hvala, Žanžak. Stvar je samo v tem, da se ta sistem napaja z notranjimi resursi. A, resno? Kje bomo pa dobili mi denar za avtocesto Velenje? Šoš tam Velenje? Soči, soči. Samo trenutek. Ej? Ej, hello, darling. Ja, na Valtka, takoj grem. Ja, takoj bom tam. Živa? Ja, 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 seveda, zdaj sem te spomnil. Če bo Darsu zmanjkal denar za avtoceste, jim bo pa Ivo dal, pa bo problem rešen, ne? Beno, ne pretiravaj. Torej, dragi moji sosedje, letemo, drvemo! Letim na Havaje, se vidimo tam. Havaje! Kako prosim? Havaje! Ja, ja, whatever. Torej, haloha! Koha! Ja. No, vidiš, Beno, absolutno varno je. Ja, za njega je, ko je prvi začel. Oh, Sonjot. Mojster Leo, Sonjali, kakšna ponudba, kakšen se znamjar. Ta jaz te igre sploh ne igram. Ne, adio. Je bil že 20. dan. In kot smo danes že veliko krat lahko izračunali, gre tu za ogromno količino ljudi, ne? Kot smo nekoliko krat že lahko izračunali, jih je okrog 10 milijard, kot se jasno vidi na tem grafi, ne? In povejte, kar to potegne za sobo, je ogromno število kapitala, ki se kopiče. Kot smo tudi lahko večkrat izračunali danes, je to okrog 10 bilijonov evrov, kjer ta skupina veljakov oziroma tistih glavnih pol si razdeli med sobo. Ostali pa vam je zdaj končno jasno. Ali dobro, Beno, pomiri se, se ni treba, da takoj pade 100 tisoč, ne? Recimo, če bi počakali 2 tedna, pa da pade 10 tisoč, bi bilo čisto v redu, za kakšen rabljen avto bi bilo. Se nečeš me, kako zdaj govoriš. Še nedavno od tega si pa govoril, kako si želiš imeti novo hišo z novim bazenom, novi model katrce, pa nove počitnice na Havajih. Havajih. Dobro, kjerkoli že, no. Ja, dobro, no, saj za 10 tisoč evrov bi vsi lahko šli za cel teden najprej na Havaje, potem pa tudi na Havaje. Pa še na Bahame ne pozabi. Kje tu je? Levo od Havajev, Silvika. Dobro, mi dva, Silviko, bo nekako ostala optimišto. Vsaj še 2 tedna, no potem bomo pa videli, kako pa kaj naprej, a ne, Silvika, da pa greva domov, bomo nekaj skuhali dobrega v naših novih loncih. Ja, če pa nama ne rata, bova pa kaj spekla na našem novem vrtnem žaru. Ja. No pa adio, adio. Se vidimo. Adio. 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 Assalamu alaikum. Inšpektor Bekir. Po mami Fakir. Finančna policija turške ambasade. Ste mogoče kaj videli tega gospoda? Jo, bodi rožo. No, tega imena pa še ne poznamo. Zavedenega ga imamo kot Smrdel, Predikaka, Golubič, Rankovič. Ampak tega imena pa še nimamo, kako ste rekli. Bodi rožo. Bodi rožo. Smiljan. Tudi Smiljan. Še Smiljan. Torej, vi poznate tega gospoda? Jo, jo, seveda ga poznamo. Celi čas smo po glavi hodimo.
Ne, ne, to je ena taka hec, šala, vic, potegavščina, pa to, ja. Ja, poznamo ga, zato ker je to naš spodnji sosed, veste? Ne, ne, spodnji sosed, ja. Zakaj ste pa vi iz turške ambasade? Piramidni sistemi so prišli direktno iz Egipta preko Turčije v Evropo. Torej, pazite se tega človeka. On je organizator tega piramidnega sistema. Ogoljufal je že več kot 3000 ljudi. Mislimo pa, da je številka še parkrat večja. Tako je. Jaz pa ne razumem. Organiziranje takšnih sistemov je kriminalno dejanje, draga gospoda. Če vam bo slučajno prišlo v roke kaj takega, takšen papir, ga ignorirajte. Prav, tega pa pozdravljeni. Če vsi tam, če bi še najhitrejši ponujemo v milijonski zaslužbi suvereniteti, zadostuje, da pošlete vsema napisane adrese za 100 evrov. No, no, ampak vi ste seveda inteligentni ljudje in ne bi nasedli takšnim prevaram, kaj ne delam. Oči Bučovi je, da gre za, v osnovi že na prvi pogled za piramidalni sistem. Ja, ja. Po mojem mišljenju in izračunih bi šlo tukaj zapletenih vsaj za 10 milijard ljudi. Ja, ki jih naša zemljica, mati zemljica, nikakor ne bi mogla sprejeti. Ja, nikakor pa ne vemo, kako bi prišli do toliko denarja, ne? Jo. Jo, kako potem zgradili bi avtocesto Šoštom Velenja Šošto? Ja, bi moral Smiljan kar Darsu posoditi, ne? No, uhaja mi pomen tega, kar govorite. Ampak vse ni važno. Mi lahko podate še kakšne informacije o tem, o Smiljanu, nam je rekel, da gre na Havaje. Ja, Havaje. Kako? Kam? Ne, vi kar napišete Havaje. Aha. Havaje. Gre na Havaje, pa potem pa tudi še na Havaje. Seveda, to je njegova priljubljena destinacija, ne? Sigurno je to rekel vsem oškodovanim. Dobro. Hvala lepa. Prosim. Za sodelovanje. Enako. Teši, ker idri. Ja, še kaj. Ja, izvolite. Jo, studi, jo. Za obicejo, nas videli, kot pa je ovo odpadljati. Pištola. Kaj vse človek ne se doživi? Jean-Jacques! No, Ivo, koliko si jih pol dobo? Samo tebe in tvojo mamo. Sej, jaz vama bom ta denar v celoti povrnil. Ivo, vidiš, to je pa lepo od tebe. Jur, pa Ivo, veš kaj, tisti denar za mojo mamo, če jih boš že vračil, ne, lahko kar meni daš. Ja, jih bom jaz pol enkrat odnesel. Dobro, dobro, Leno. Samo, da se nam ni kaj hujšega zgodilo. Ivo, prosim te, no, ne kliči hudiča. Servus, Fonte. O, Silvi. Evo, res nismo milijonarji, ampak lahko jemo dobri paprikaši znova posodo. Ja, Silvi, kaj, tole bom... Kje so pa zrezke? Narezalo, podalo poprekaš. Boljši okus ima. Kaj sem ti rekel, Ivo? Ko že misliš, da ne more iti slabše, evo, lahko gre slabše. Jean-Jacques. Hvala. Vse pojedal. No, kaj te čim? Kim? No, vidite.
Jaz mislim, da bi čisto vsako gospodinstvo rabilo enega takega Jean-Jacques, ko pravite. Jaz sem ga od Poljakov dolgo. Jo, dobro ceno je imel. Mil je čisto malo prevoženi. Redno garažiran, servisiran, vedno na nizkih obratih. Ja, od trigega lastnika. Nič, vidimo se spet naslednji ponedeljek. Fajn se mejte, pa da vse vete, kaj mislim.